Poglejte ga, Kim. Kim je najpogostejši priimek tukaj, ker 20% vseh prebivalcev Koreje si ga lasti. Se pravi, vsak peti človek. Mislim, da bi se vsak peti v Sloveniji pisal sever. Ne bilo fajn. Gwangyang je ena največjih in najstarejših tržnic tukaj. Kimči? Kimči? De. Kimči, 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 kimči. Ol kimči? De. Kimči. Kimči. Hakimči. Hakimči. Chonggakkimchi. Wow. Chonggakkimchi. Jokhakimchi. Yeolmugimchi. Kimchi. Yeolmugimchi. Yeolgun kimchi. Kimchi. 이거는 북어찜. 북어찜. 오이김치. 오이김치. Tungak kimči. Tungak kimči. In zato jih poznajo tudi 200 vrst, ker je vsak malo drugače pripravljen. Mašistojo. Mevojo. Kimči. Kimči. Je pa pikanten, ja? Yeolmu kimči. Yeolmu kimči. Ta pa ni tako pikanta, na primer, ne? Thank you. So pa nekaj naročila, kar ne vemo čez dobro, kaj je. Neki stekleni rezanci so, v botancu vidim neko ribo. So že thank you. Ja, starejša populacija pa ne govori praktično nič angleško, tako da je bilo najlažje, da sem pokazal na en krožnik, ki ga je nekdo drug imel, ne? Ki je bil pa tudi v bistvu edini krožnik, tako da je bil hkrati tudi edina izbira, ker ostalo ti da meni in je samo v teh njihovih, ne? To je pa za najbolj luštven, kaj niti ne vem, kaj ne pričakujem. Soju je pa v bistvu najbolj priljubljena alkoholna pijača. To je v bistvu destilat iz fermentiranih žit. V bistvu bi ga opisal kot razrečena vodka, ne? Ker ima 16% pa pol alkohola. Kako je to mrzlo. Najprej bi se rezancev poslužil, ko mi izgledajo najmanj šokantni, kljub temu, da so. To so pa eno hudo specialiteto vzela, kaj tako za nič. Ko pa je? Aj pekoč. To zelen je bil wasabi. Ko škripa je med zubi. Kada bi kable žvečil, ne? Kada bi kable žvečil, res. V bistvu tako kot suši, ampak je vse tako ful mrzlo. Kako da bilo zmrzen. Je močan. Težko bi rekel, da je ful enih začim, ker jih ni nobenih. Kar je totalno nasprotno Indije. Ampak tudi mrzla, predvsej žvečljiva. To je ena stvar, ni kuhana. Ali je soju še najboljša stvar. Ok, zdaj pa tako, ne. Čiz vse sva narobe naredila, mi da so malo pozvala druge ljudi in sva se s tem tudi nekaj naučila, da so oni zelo patriarhalna družba, ker je Anže starejši od mene, vedno jaz njemu natočem in to pomeni tudi, da ko nazdravljava, mora biti moj kozarc nižje od njegovega. Pa zelo pomembna stvar, teh rezancov se sploh ne je. To je samo za prezentacijo, da je to malo više, tako da Bog si ga vidi, kva so to jedla. Te ta mali reakcije, ampak so kar celi. Bova fajn grickala, z lupino vred. Zelo malo okusa, sam ga po raku, bolj sam po tem cvrtju, po omaki. Malo so trde lupince, kaj šta tu pa tam. Boljš kot tist, ko so prejedla. Uživajo v teh morskih packarijah. Koreji so zelo, zelo, zelo popularne karaoke. In da ne motaš ti ostale s svojim fušanjem, to zgleda tako, da prideš v klet in ima vsak svojo kabino. Takole, cel studio. Aha, tukaj imaš dva mikrofona, pa neko kontrolno ploščo. Ta trak bil, ta pa vorado. No, sva ugotovila, da je tudi to avtomatiziran in je samo zadosten kompleks in da je sam denar mat.
To je za 10 tisoč. To pa čist preveč, to pa ne dam. En single stane pa 30 centov. Povej mi, kako ne izmeram tle, da kakšne čvrke sem. Ej, ne bi jo supo. Klele pa res ne, kaj je ne 10 kamer na vsakmu semaforju. Hyundai? How do you say it? Area. Hyundai, no. V glavnem bržla sem v predel Hyundai. Mislim, da če ne bi tega dela videla, bi malo Seula tudi zamudila. Tak, malo hipsterski. Hipsterski, veliko enih grafitov. Pa je tukaj tudi največ teh uličnih nastopov K-popa. K-pop. Sem sva pa tudi prišla z enim večjim namenom in bi jaz rad zadan že kapo eni živali na glavo. Sem ti malo precej olajšil zadevo. Kapo? Kapo. Zato sva prišla v en poseben bar. Au, nekaj živali vidim. Ja, ja. Hello. Lisico imajo. Skreči. S kakšno fino se najo pokrila, ne? Ja. Za punčke. Punčke, res. Je rekla, don't touch. Tako smo bili kregani, že prej smo kaj naredili. Kaj je uspel? Kaj je uspel? Saj eni živali, kaj ni glih krava. Ampak smo prihiteli Avstralijo, potem smo kenguruji dati v Avstraliji. Te cute stvari, ki jih oni skozi rišejo v teh slikcah, je pa to realnost njihova. Evo, pa so pokazali, da znajo biti tudi temperamentni. Čeprav se redko kakšni vključijo v žur, ampak eni pa se eno. Ja, so malo ploskali, tako so bili kar zadovoljni. Ja, ja. Eni so bili izredno zadovoljni. Thank you. Dobro sem podcenjeval tele roza nudle, ker me kar žge usta, tako da sem vzel nekaj hladenga za spit. Tele vzamem led. Tatjana. Da bi šlo zdaj vse če si predstavljaš. Bom pa ali pobrisal. Tole pa mislim, da je banana milk. O, ja. Hello, pa hello, kilnike v glavo strelaš, ne? Rastiš in paper. Prosilčke sem dolgo. Obožujejo v nekih animacijah, da jih nekaj animira in v raznih impulzih. Mislim, da so se tudi zauzeli, da bi bile igrce računalniške na olimpijskih igrah. Oh, shit. Ja. Kimči? Kimči. Društanje, ne, taka družabna zadeva. Ful dobiš enih stvari, pa imaš skozi del s tem mesom, da ti ni dolg sajt, če se nimaš kaj pogovarjati. Zameš malo govedne, pa si daš pa malo omakce gor. Dobro, ne? Vsi teli Korejci tukaj okoli naju so eno leto starejši, ker živijo tukaj, kakor če bi živeli v Sloveniji. Zato, ker so oni ob rojstvu stari eno leto. Sem si rekel, ja pa sej res, se ti, ko se rodiš, praznuješ prvi rojstni dan, ker si se rodil, ne praznuješ nulo. A ne res? Goodbye,
ta koračnica. Na vlaku sva bila midva ful glasna in sva ugotovila, da je v bistvu nespoštljivo. To, da ne posežeš v osebni prostor drugega z govorenjem. Ja. V kakšnih državah si sposodva avto in nama je malo žal, da ga tukaj nimava časa, ker bi videla mogoče kaj več. Ampak, aj tu tam, okay. Ampak ga tokrat brez slabe vesti preskočiva, ker Koreja ponuja bullet train. Vlak, ki potuje z precej visoko hitrostjo, več kot 300 na uro. A res? To bo precej hitrej kot slovenski vlak, jo? Uf. On bi glih štartil, ki skleže na cilju. Greva na train to Busan, tako kot on v filmu. Ampak ta bo, upam, da srečnim koncem. Pa ne greva čisto do končne postaje, ampak bova že po eni uri šla dol. Glih tok, da pogledava še mečkan kakšen drug kraj. Upam, da šlo čez 300. Mogoče ima danes v strojevodje dober dan, pa bo malo bolj pogasel stisko. Jaz sem razočaran. Jaz isto. Obljubljali so nama, da bo šel več kot 300, zato sem razmišljal, da bo šel najbrž 320. Gleda tako, kot da bo prebil zvočni zid, da bo šel to hiter. Ko ima ta kljun, ne? Pa pa pičlih 250, koliko smo šli. Ampak, da še kaj pohvalim, moram reči, da je bila vožnja veliko tišja in bolj udobna, kot pr naših slovenskih vlakih, pr verjetno trikrat manjših hitrosti, ne? Ja, to je pa res. Pa bom kar nekaj tazga navadnega. Kakšen sir najbrž, na kaj? Tega pa nam pojedel. Kaj pa jedel? Ja, malo ima po siru vkus, ampak zraven še po eni... ima tako malo, kot da je pokvarjen. Ni, tudi dobri siri so zmeri malo pokvarjeni. Ne, zelo je nagravžen. Ja, lahko ti upišeš to? Kaj hrenlo, kaj pa sir zmešana skup, a ni? O, fuj, ja, ni dobro. Kam boš zdaj to dal? Ja, ne vem, v Koreji ni enega koša in to je velik misterij. To, ker ni nikjer nobenih smeti, ampak tudi koša za smeti ni nikjer. Jaz ne vem kam, domov nosijo po žepih te smeti. Ima vsaj nekaj skupnega Koreja z Indijo, ne? Ja, sam ni koša za smeti. Sam da je rezultat čist drug. Čist drug. Kamor so prišla, pogledaš kjerkoli okoli, to ni enega koša nikjer. Ne, mogoče. Se za zahec, no. Do you have trash can? Trash. Trash can? Trash can, no. Trash bin. Trash bin, no. Ok, thank you. Yeah. Zaston klobasa. Hello, speak English. What do you want? Do you have trash can? Trash can? Trash can. Wait a minute, please. I cannot speak English. To throw trash away. Trash can. Give me. Okay. Thank you. Takole se potem lahko zavleče in imaš eno stvar, ki bi se jo tako rad z nebo potem sabo vlačeš in te gre na živce po rokah, ker ne veš kam dal. Hello. Speak English. You speak English? No. Kog tega? Ja. How much? Pa gde se obuje. Stihuje. Dojde, bejšem že. Ja, kar? Kar? 1000원. 수수료 1000원 칼? 카드 수수료 5만 1000원. 어, 벌써요. Long story short, ne? Midva greva jutri na letalo in sva zraven letalske karte dobila še en dodaten kufer in sva zdaj prišla v nek nov kraj in sva v prve pol ure, ko sva prišla v nov kraj, mava midva že nov kufer. Je pa na teh stojnicah še vedno pravilo, da moraš cenkat, tako da sva zbila iz... 120 tisoč na 50 tisoč. Kar je več kot za pol, ja, sva zbila ceno. Dobre. Je kar v redu, ne, nisem več. Ampak fajn je, ko vam midva zdaj cel dan s tem kufrom po novom mestu. Kilo alg. Že pricam. Plačam ti 20 evrov, če to poješ. 100 bube.
Ne zgleda, neke žuške. To pa ni denarja, te bube so mi pa najbolj ogabne. Koreja je znana po tem, da imajo izredno hiter internet in tudi po tem, da je internet povsod. In evo, za dokaz, v lokalu, le to, koliko fijo ti lovi. Tako da nama bo to zdaj zelo prav pršal. Kar naroden mi je povedal, ker skozi promoviram to NLB kartica gor, NLB kartica dol. Ful je dober, sem če jo imaš, ampak jaz kartice ne najdem. Včer sem z njo plačval, tudi možno je, da je v hotelu, čeprav jo nisem najdel zjutri, lahko da delam čist brez veze eno paniko, ampak better safe than sorry. V Ljubljani je ura skor 3 zjutri, tako da bom jaz pač ob 3 zjutri poklical svoje prijatelje, lahko že rečem. Zdaj, kartico se lahko zablokira, ampak ti naredijo še virtualno, tako da ti še vedno lahko uporabljaš, pa bi prosil, če se jo lahko zaklene, ampak kakor vem, lahko jaz dobim virtualno, a ne? Lahko dobite virtualno, ja. Evo, to je vaša kartica. A, to je že nova kartica. Se pravi, če jaz najdem svojo kartico, jo lahko pa še vedno v 24 urah nazaj aktiviram. Tako. Super, najlepša hvala, gospa. Ok. Lep dan, hvala. Nasvidenje. Ti smo. To je pa tudi nek nivo, da lahko le nadele zrihteš. So povedala, kam so prišla? V mesto, ki se imenuje Daejeon. Daejeon. Včasih sva midva rada tudi malo na jolo in v bistvu sva hotla sam zbrati en kraj, ki ni predaleč, samo zato, da sva se šla pelati z vlakom. Ja, v bistvu. Nisva seveda reč vedela, kaj bova tukaj videla in sva zdaj malo poguglala. In nama je med vsemi znamenitostmi seveda najbolj v oči padel nek biser, ki nama je bil od samega boga poslan. Ja. In to je nek spa, kjer se namaka noge. Ja, neki vrelci naravni, kjer Korejci bogato namakajo noge. Noter. Bogato je. To je ta biser. Wash. Aha, wash, there. Yes, ah, okay. First to wash. Okay, thank you. Ejo, že tam si treba noge umiti naprej. Sem, da sva mem prišla, so najo že vabel. Sem se pa skor poparil, vroča je. Warm. Yeah, very warm. No warm. Okay. Hello, nice to meet you. Hot, not warm, hot. Shit. Mater, koliko je vrela. To je pa tako, kot tist, ko si v bani daš prevročo vodo, veš. Pum, na začetku, ko imaš še mrzle noge, hudiče, pa je pa boljš. Slovenija. Slovenija. Yes. Europe. Same, yeah. My brother. Your elder brother, younger brother. No? Brothers. Brothers. Mental stability and easing. Prav bolj prijetna zadeva, kot sem pričakoval. No. Sem mislil, da bo bolj tako nagražen, ampak je... Se mi zdi toliko ene vode tlele. Temperatura naj bila med 39 in 42 stopinj. Sliš se ne toliko veliko, ampak je kar vroče. Je pa v bistvu za kardiovaskularne zadeve. Ne. Malo ti pospeši cel pretok. No, it's okay, it's empty. No, nothing inside. It's empty, the suitcase, it's empty. Priblis sem do... Sorry. Priblis sem do čevlje, pa sem jih slišal. Da se pa pojed posuši noge. Moram reči, da je bila to izvrstna izkušnja, ki nisem pričakoval, da bom kdaj doživel, ampak je ena velika kljukica v mojem življenju, oziroma najnem. Zdaj pa najno popotovanje danes zaključujeva. Na seznamu je bila v bistvu zadnja kljukica in to kar zelo velika kljukica, vsaj za naju, tega potovanja, da se vede, če prideva v Južno Korejo, da obiščeva tudi mejo s Severno Korejo. Zdaj, če čist na kratko malo obnoviva zgodovino. Državljanska vojna s podporo Sovjetske zveze je Severna zauzela v bistvu cel ta polotok Koreje. Medtem, ko je Južna Koreja imela pa pomoč Američanov. In potem so leta 1953 podpisali sporazum in so naredili v bistvu
na sredini tega poltoka, 4 km široka, 250 km dolga cona. To je DMZ cona, ki pomeni demilitarizirana cona. Se pravi, not v te coni ne sme biti nobene vojaške aktivnosti, ne z ene strani, ne z druge, zato da ne bi prišlo do konfliktov. Seveda je to strašno zastražena cona in zdaj jo gremo mi pogledati na kratko. We have over 2 million separated family members. So that river, we call it Imjin River, which flow from North Korea to South Korea. And then a few months ago, we found 2 dead bodies. It's the mother and the baby body. We found a photo of Kim Jong-un photo on their chest here. We made sure that they were from North Korea. Then we wanted to return the body to North Korea, but still no response from their side. Prosim, poglejte ta suvenir, bankovec severnokorejski. In tole, zdaj ne vem, aj dedek od Kima, ampak absolutno gre tole v okvirček nekam na steno. Tudi, če ti uspe iti obiskati Severno Korejo, ti ni dovoljeno denarja sabo vzeti. Te na letališču fajn pregledajo. Tlele so rekli, da najbrž, da gre za šmuglanje tega denarja, ne? Ja, nekaj ga dobijo. Sam je pa tudi neprepognan, kar mi je pa tudi sumljivo. Ti predstavljaš, da ga južnokorejci pa tiskajo, pa tlej prodajajo kot suvenir. Pa še to je vredno omembe, se jaz nočem jamrat, se veste, da malkrat pojamram. Ampak če bova zelo nežidane volje, že zadnje 3 tedne, odkar so na potovanju, vsak dan spiva tako, da tudi govoril nam. So si prav rekla, da on se bova pa naspala in so vzela voden ogled ob 10. In je Kim začel streljati tele rakete čez njih. Ja. Ker pač s tem opozarja na vojaško pripravljenost. Ne vem, kakšno bo sicer stanje, ko bo ta oddaja že objavljena, ampak trenutno je tako, da se ta napetost vrsti. Ja. In so zato zelo zmanjšali število obiskovalcev in so rekli, edina šansa, da pride ta noter, je, da štartamo 5 zjutraj, ko smo ostali že ob 4.30. Tako da Severna Koreja oziroma Kim naj je stal ene 4 ure spanca. Joj, fajn ukranclan, kaj pri kakšnih babicah doma. Ali pa kitajskih restauracijah, ali ne? Letele. I pa diši tudi tako, po sladkem. Zelo veliko enih kontrol imajo in tudi mogli smo recimo zamenjati avtobus in smo šli na njihoga, ki je prav od tukaj prekontroliran in to, da kaj ne šmuglaš noter. Tudi upozorili so nas, da ne bomo smeli povsod snemati. Tako da upam, da bom ta glavne stvari lahko zajel. Žalost veter ni pihu, da bi videla, kako plapola zastava Severne Koreje. Tako je bilo zamotano okoljne štange. Se pa skos repenčijo eni pa drugi. Najprej so Severnokorejci naredili najvišjo zastavo na svetu, pol so jo te zvišali za par metrov, pa luni za par metrov. Skos se grejo ene malo take borbe. In pol si pošiljajo propagando. Eni z ene strani zvočnik dajo, eni z druge. Pol so tudi južnokorejci jim nazaj zavrteli opa Gangnam Style. Ja. Predvsej otročje se gre. Zelo otročje. So pa za primer invazije na Južno Korejo, Severnokorejci 4 tunele zgradili od spodi. Dolgi so po kilometr pa pol in so jih Južnokorejci vsakič odkrili. Tako da se nenehno nekaj dogaja. A je to za pogledat? Iskreno sem upal, da boš kaj več zavideti. Tako da jaz bi rekel, da ne. Sem pa vsem vesel, da sem videl. Ja, mislim, če si fan teh stvari, pa ja. Pa tako vse skupaj en velik Disneyland. Pa če res je narejen za turiste, posod so neki kupene magnetke, z nekimi vlakci se voziš, čelade si daješ na glavo. Tako da. Ja. Dober, izčrpajo turizem. Ja, ampak kljub temu, da je ta obisk na zabaven način, je situacija drugače kar resna, ne? Niste vedeli, da ima Južna Koreja obveznih 18 mesecev vojske, medtem ko ima pa Severna Koreja obveznih za moške 10 let, za ženske pa 7 let. To je pa taka doba, da mi sploh ni jasno, kako to
Mislim, se nimaš kaj pisant. Ja, moraš iti. Ško je to, da z 10 let v vojski? Ne, niste videli še vsega, ker ta najbolj svežo zadevo sem pa šparil čist za na konc, tik preden greva na avion. Upajva, da Anže ne bo imel kakšnih težav, ker bo Anže poskusil najbolj cenjeno korejsko specialiteto. Oh, težko izgovarjam te. San na ki. Do you have this? Yeah, yeah. How do you say this? How do you say this? The name of the dish. San na ki. San na chi. San na chi. Yeah. San na chi. San na chi. San na chi. Good? I do. I pronounce it good? Okay. Yes. Okay, we'd like to try one. One? Okay. Kot da malo morske vode zraven pil. Tisto priokus po morju. Ne vem, so že dobila kakšno stvar iz tih vreči, da je bila dobra. Čisto vse ima neke priokuse pa neke okuse, kar jih človek narabi v lajfu. Boš rekel, da so Indijci packe? Ja, precej. Ampak ne zameram, to je pač tako, mislim, tako kulturo imajo. En jih morajo naučiti, ampak to bo šlo čez generacije, ne. Ja. Tako kot nas. To veš, da tebe kar malo boli, če hočeš kaj na tebe. Ampak to je pač šlo čez generacije, da smo se to navadili. To bo treba še dolg pri Indiji. Oni pa vidiš, da ni naučen tega, da smo ne razmišlja v tej smeri. Daš mu šaličke dve, kam to vrlo smeti, pa ne, flak gor na sred ulice. Zdaj ste pa videli, kaj v Koreji pomeni specialiteta. Vedno dobiš fuljeni prilog zraven, kar tudi malo popestri sam ambient. Ampak zdaj bo pa nekaj, kaj bom mogoče malo pokvarjal ambient. Yes, onak ti ne vas nira. Okay. Thank you. Oh. Ja, tok je sveža, ne? Ja. Pa dobro je, težko bi rekel, da je za noč. Struktura je taka malo al dente, ja, je kar trda. Ampak, čakaj, probam še eno malo večjo. Ta je pa malo besludosta, ok, no, ni tako dobro, kot je bila prejšnja. Joj, koliko se to zvija. Oooo, koliko se premika. Res ni tako grozen, kakor zgleda. Je tako okusno, kakor da bi jedel že kuhano hobotanco. Ok, še jaz probam to debelo. Ne more si nikakor to primerjati z unim morskim psom na Islandiji. Tisto je bilo veliko bolj za nič. Edin malo grozen je videti, ko se še premika. Po okusu je pa čist spremljivo. No. Ne bi pa si nikoli več naročil mogoče, no, kar bi šel kam jest kaj. Ne bi hrepenel po tej jedi, nikoli. Ti še kašljaš, jaz tudi. Ja, ampak vrce manj, kot prej. Preživela sva, mogoče je smiselno tudi dodati, da sva vedla, v kaj se podajava. Ker sva namenoma zbrala v bistvu take države, da bo čim bolj prikazala ta kontrast Azije. To so tudi dobro naredila, če tako pogledaš, ker sta čist različne države. Tako Bombaj kot Seul, recimo dober pokazatelj, kam lahko pele ta svet. Če bomo šli z glavo v prihodnost, ali pa če nam bo vsejen za ta planet. In ti si dober rekel... Ta zrak vsebuje smog, vročino, pa še nek prah skozi zraku, ko ga te avti dvigujejo. In je tako, kot bi prišel en un film Blade Runner, ki se dogaja v prihodnosti, ne počaš že konc sveta, dobrega zraka praktično ni več. V bistvu zgleda kot neko poslednje mesto pred izumrtjem človeštva, ki je prišel toliko daleč, da v bistvu se sami dušimo v teh odpadkih. In v bistvu to bi res težji prikazal, kot sva. Tvoj se ulj me je ful presenetil, ker jaz do zdaj, kar sem videl teh mest večjih, se pravi 10 milijonov plus, je pač zmeri svinarija, a si v New Yorku, a si tam. In se me pač zdaj nemogoče, ker je taka masa ljudi, pač nemogoče med čisto mesto, ampak se ulj je pa pokazal točno to, da se tudi da. Ljudje so ful različni, naprimer tam v Koreji se mi zdaj, da so bolj zaprti, tako, se so pa razni, ampak ni te
prve komunikacije, ono, da je težko. Težko sploh kdo spregovori s tabo, ampak pol, ko pa ga malo zrahlaš, pa pol je pa on ful prijazen. Pa pa se klanja in sorry. Za Indice z veseljem rečem drugač, da so zelo odprt in topu narod. In v bistvu se mi zdi, da imajo malo te otroške energije, ampak v pozitivnem smislu. Veseli so bili, če so se z nama pogovarjali, če so se lahko fotkali z nama. Radi imajo to interakcijo. Se mi je pa zdaj v ta mesto v Varanasi, ko prideš k en Game of Thrones pravljico, ljudi kurijo, mečejo jih noter, polni hodijo na belo pobarvane, nage babe. Eni ljudje so toliko sveti, da imajo že neke nadnaravne moči, ali? Ja. A veš, kaj je bilo najpogostejše sporočilo, ko sem ga dobil na Instagram? OMG, nikoli ne grem v Indijo. Sej je umazan, ampak to po enem tednu, ko si doma pozabiš. Spomini, ki jih pa sabo neseš, so pa vse te zgodbe, ki sva se jim smejala, vsem tem razlikam, koliko se razlikujemo kot narod, zelo pomemben pa je, da dodamo to, da je Indija ogromna država, da ne moreš posploševati cele Indije na podlagi tega, kar sva midva videla. No. Južni del Indije je veliko bolj turističen, veliko bolj zelen, tudi veliko manj poseljen in zato tudi posledično manj onesnažen in je veliko bolj primeren. Mogoče, če koga matrala Indija, jaz upam, da mu nisem vzel te želje, ampak vendar. Za Indijo pravijo tako, ali jo vzljubiš, ali jo pa zasovražiš. Aha. Jaz sem bil v Indiji tretjič in moram reči, da se bom še vrnil. Jaz bi se tudi če vrnil in del. V bistvu ti tako potovanje da veliko več, kot nek izlet v Dubaj, ne? Ja, brez kredi. Kaj daš on blišč, pa kako je vse lepo, pa umetne palme. Ampak to je realnost. V bistvu lahko rečeva, da sva odkljukala še en kontinent. Azija. Ne, čak vsaki sli nekaj reč. Azija. Odkljukala. Pismo, pa sem jaz del, da sem v Indiji malo barve dubu, pa sem potem videl, ko so v Korejo prišla, da sem se mogel samo fajn stuširati.